Po kar nekaj časa z mano Bilbi, zdravo. Zdravo, lepo zdrav. Veš, da se nekaj dni nazaj pomislijo, kaj se dogaja z Bilbi in oglasi se. Vidiš, to pa delujejo ti drugi valovi še, ne? Ti si pomislil in to je šlo v vesolje in evo me, zdaj sem tu. Kje si se skrivala toliko časa? Ja, v bistvu se nisem skrivala, v bistvu sem bila kar pridna čebelica, ampak res je minilo veliko časa od zadnje skladbe. V mes je bila pač ta nesrečna korona, ne, koncertov ni bilo toliko, tako da sem jaz malo spet pobegnila nazaj v gledališče. Vodila sem dve gledališki skupini v Železni kapli, to je v bistvu na jugu Koroške, Avstrijske, z zamejskimi Slovenci. Eno otroško skupino sem imela, pa eno odraslo in smo naredili dva mjuzikla. En mjuzikl Čebelica Maja z otroki, z odraslimi pa Hotel Obir. Tako da sem kar veliko časa tam preživela in ustvarjala, ja, malo drugače. No, potem pa je korona, hvala Bogu, se poslovila na nek način in takrat se pa nam je pridružil novi družinski član. Tako da zdaj sem mamica in potem sem se pa skrila v ta svoj dom mači predlog in uživala na polno. Tako. In sedaj po vseh teh obveznostih si končno ponovno obiskala studio. Ja, sej, mi smo bliži prej skozi pridni, ne? Mi smo pridno snemali, še med nosečnostjo, pa potem tik pred porodom smo zaključili nekako stvari in smo bili zelo tako optimistični, da bomo takoj, pač ko jaz pridem to malo k sebi, da bomo začeli kar z novimi skladbami, ampak potem sem jaz videla, da to ne bo šlo tako, kot sem si to predstavljala, da se je treba malce umiriti in ustaviti in smo vse skupaj malo po domače, če rečem temu, zapremzali. Zdaj pa sem že nazaj pri močeh, pa tudi me že srbijo glasilke in vse, tako da smo rekli, zdaj je pa pravi čas, evo. In smo rekli, zdaj pa pride ven prva skladba Dolge noči. Tako. To pomeni, da nastaja četrti glasbeni otrok? Ja, zdaj smo že v bistvu, smo kar na polovici, polovico skladb smo že posneli, tako da, ja, bliža se novi studijski album, bo imel kar en tak zanimiv naslov, Zakrpani, kot neka tudi taka sprava za vsem tem časom, ki je za nami, ne, torej vse pač te mogoče malo nelepe stvari, ki se dogajajo okoli nas, na tem našem, na tej naši lepi zemljici, ampak nekako se mi zdi to takšen fajn naslov in tudi veliko skladb se ukvarja za to neko tematiko, torej kako si svoj svet ne zdaj ravno popraviti, ampak prilagoditi na tak način, da si lahko vseeno srečen, kljub temu, da ni vse mogoče popolno. Sedaj, ko si doma, imaš več časa za šivanje, torej lahko vse luknje zakrpaš. Tako, absolutno in tudi ne samo za šivanje in krpanje, tudi za razmišljanje in kovanje novih idej, tako da je to zelo lep čas, no. Sicer se počasi izteka, ampak res mi je dobro te ta čas mi je zelo dobro del. Da prihajaš nazaj in najavljaš skladbo Dolge luči, če jih vklopimo, verjetno želimo videti dlje. Res je, na nek način so te ta prispodoba dvojnih luči nosi že sama po sebi neko dvojnost, ne? Ker po eni strani je to res kot nek signal, signalizira lahko nek strah oziroma pač nek še take občutke, a po drugi strani pa nam lahko to tudi pomaga, ne? Tako kot si sam rekel, želiš videti dlje, ti pomaga videti dlje in to mi je bilo tako všeč pri tej prispodobi, no, teh dolgih luči. Mogoče tudi pogled v prihodnost? Ah, za prihodnost sem jaz tak, veš, ko sem bila mlajša, ful ukvarjala s tem, kaj bo v prihodnosti, pa sem se vse zmotila vedno, tako da zdaj se navajam, da se puščam presenetiti, kaj bo prinesla prihodnost in probam čim bolj uživati res vsak trenutek je dragocen in zelo prehitro gre mimo, tako da probam biti v tem trenutku, no, in se ne obadati, kaj pa bo jutri, po jutrišnjem ali čez nekaj let. Od danes, torej od torka, je na ogled še video podoba za pesem? Tako, spod bo zelo zanimiv, bo tudi eno tako prepletanje teme in svetlobe, to je taka neka glavna nit v tem novem video spotu in se že zelo veselim in sem radovedna, kaj porečejo poslušalci in torej tisti, ki me spremljajo, kaj bodo porekli na ta novi video, ja, ker zdaj že tudi lep čas ni bilo nič novega in delala sem z eno zelo lušno ekipo mlado, Tender Beast Production se jim reče,
mogoče. Zdaj smo prvič delali in smo se res zelo lepo ujeli, tako da je za pričakovati še naslednje videe iz te ekipe. Tako da se veselim, no, da tudi v torek ponudim nekaj vizualno novega. V prihodnje pa zagotovo še nove skladbe. O ja, zdaj vas bomo kar bombardirali vsak mesec ali pa vsak drugi mesec z novostmi, tako da se kar pripravite. Zdaj smo bili dolgo časa pridni in komaj čakamo, da pokažemo, kaj smo ustvarjali za svojimi štirimi stenami. Zato pa sedaj takoj prihaja v eter tvoja ta nova, Bilbi, za konec. Prižgi dolge luči. Dragi poslušalci, predstavljam vam svojo novo pesem Dolge luči. Lepo pozdravljeni, sem Bilbi in poslušate oddajo Radio Aktivno. Prostora za...